Nocoj v novicah. Odbor za zunanjo politiko na zahtevo radikalne levice razpravljal o preklicu priznanja Juana Guaidoja za začasnega predsednika Venezuele. Televizija Slovenije ima novo vodstvo, direktorica je postala edina prijavljena Natalija Gorščak, ki bo počistila tretji program. Pedagoški inštitut se je odzval na predloge po ukinitvi ocen in preverjanj znanja. Pedagogi na takšne ukrepe ne pristajajo. Streljanje v Utrehtu je pokazalo na žalostno podobo Evrope, ki dejanja radikaliziranih muslimanov pometa pod preprogo. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, dobrodošli v večernih novicah. Odbor Državnega zbora za zunanjo politiko je na zahtevo radikalne stranke Levica razpravljal o preklicu priznanja Juana Guaidoja za začasnega predsednika Venezuele. Levičari so svojo ideološko tezo utrjevali s floskulo, da se v notranje zadeve tujih držav ne vtika. Njihove trditve so ovrgli priznani pravniki in politiki, zelo boleča za Levico pa je bila tudi primerjava z nacistično Nemčijo, v katere notranje razmere se prav tako ni vtikalo. Vsi pa vemo, kaj je temu sledilo. Radikalna stranka Levica, ki je donedavnega zagovarjala režim diktatorja Madura, se je svojemu vzorniku očitno vsaj delno odrekla, a še vedno se niso pripravljeni odreči totalitarnemu sistemu, ki ljudi pušča v bedi, revščini in lakoti. Zahtevali so, da slovenska vlada prekliče priznanje začasnega predsednika Venezuele Juana Guaidoja. V svoji ideološki otopelosti so šli celo tako daleč, da so dejali, da bi lahko odstranitev Madura imela za posledico kršenje človekovih pravic. Tako da Abramsova dediščina bogato priča o tem, zakaj predstavlja priznavanje gospoda Guaidoja oziroma vsakršne intervencije v Venezueli resno tveganje tudi za človekove pravice. To, da volitve predsednika v Venezueli niso bile legitimne in demokratične levice ne moti. Moti jih, da se nedemokratičnost volitev izrablja kot izgovor za intervencijo. Govoriti o nelegitimnosti teh volitev je seveda priročen izgovor za to, da se ta intervencija dejansko spelje. Vatovec je šel celo tako daleč, da je slovensko potezo označil za ilegalno in v nasprotju z mednarodnimi predpisi. Tokrat se je radikalnežem iz Levice uprl celo zunani minister Cerar, ki je dejal, da Vatovec preprosto zavaja ljudi. Tukaj podati spet podrobnejšo obrazložitev, tudi zdaj smo v nastopu gospoda Vatovca slišali kar nekaj netočnosti in zavajanj. Cerar zgrožen opaža, da v državnem zboru sedijo ljudje, ki nimajo niti kančka sočutja do sočloveka, ko jim njihova krvava ideologija to prepoveduje. Argumenti za to vladno odločitev so zelo jasni in preseneča me, da jih nekateri ne uvidijo, kajti so tako očitno boleči za človeškega vidika, da skoraj da ne razumem, da lahko nekdo tako zagovarja Madurov režim, ob vseh grozotah, ki jih je naredil. Cerar je Levici dejal, da manipulirajo, češ da vlada služi interesom ZDA. Zunani minister je predstavil tudi pismo Slovencev živečih v Venezueli, ki prosijo, da se v državi intervenira in vzpostavi red. Cerar pa ni bil edini pravnik, ki je bil nad tezami Levice presenečen. Tudi Ernest Petrič meni, da je intervencija v Venezuelo upravičena. Presenečen. Da sem se na današnji seji srečal pravzaprav z interpretacijo mednarodnega prava in ustanovne listine, ki je bila že vprašljiva, ko sem še jaz študiral mednarodno pravo. Petrič nikakor ni primerjal totalitarizmov, je pa izpostavil, da je načelo nevmešavanja v notranje zadeve držav pripeljalo tudi do strahovitih izkušenj iz polpretekle zgodovine. Ko so leta 48 in 49 v Južni Afriki razglasili apartheid, nobena država ni protestirala, tudi teorija mednarodnega prava je molčala, kajti takrat je veljalo tisto, kar sem na nek način slišal tudi danes, notranje zadeve. Nihče se nima pravico v to vmešavati. Podobno se je dogajalo, ko se je nacistična Nemčija izživljala nad Židi. Nihče ni protestiral. Mednarodno pravo ni več tako togo kot nekoč. Krivice je danes dovoljeno odpravljati znotraj mednarodne skupnosti. Kadar gre za grobe kršitve človekovih pravic, kadar gre za eksistenco ljudi, kadar gre za neko nelegitimnost režima, je mednarodno pravo storilo velik korak naprej.
Kljub vsem jasnim besedam pa se ni pustil motiti prvi revolucionar levice Miha Kordiš, ki je še enkrat jasno poudaril, da so le in samo sankcije krive za stanje v Venezueli. Socializem, Maduro in Chavez niso krivi za nič. In ravno te sankcije so tiste, ki vodijo v stopnjevanje krize socialne slike v Venezueli v tem trenutku. Nič drugega. Potem pa je Kordišu popustila vsa razsodnost, saj je začel dobesedno za teror in življenje v strahu obtoževati opozicijo. Diktatorji in kršitelji človekovih pravic so po Kordiševem mnenju legitimno izvoljeni predstavniki opozicije. Maduro pa je očitno baročni angel varuh. Ampak ravno sile, ki stojijo za gospodom Gajdojem, sile, ki sestavljajo venezuelsko desnico, venezuelsko opozicijo, so tiste, ki seboj nosijo zgodovinski madež diktatur, zatiranja, uničevanja človekovih pravic in socialne bede. A ravno gospod Gajdo oziroma njegove politične sile in ostale desničarske opozicijske stranke, ki gospoda Gajdoja podpirajo, so tiste, ki izvajajo dobesedno kampanjo terorja. Da je od levice pričakovati razsodne in tehtne argumente je brezplodno, lastno dvoličnost pa jim je dokazal poslanec SDS Anže Logar, ki je jasno izpostavil primere, ko levica ni tako obsojala intervencije v suverenost drugih držav. Ko je bila tu razprava v državnem zboru v zvezi z aneksacijo Krima, ko je šlo za vojaško posredovanje, vojaški zasek zemljišča, a ne boste verjeli, gospod Vatovec je ravno nasprotno trdil. Ravno obratni argument je bil. Takrat pa ni šlo za nedopusten poseg, pa je šlo za vojaški poseg v suvereno ozemlje druge države. Prvič po drugi svetovni vojni, da se silo spreminja meje uradno priznanih držav. A takrat je bila zgodba popolnoma obrnjena. Pa bom spet povedal, pejte na spletno stran Levice, ko je 2015 Rusija intervenirala v Siriji. Nobenega sporočila za javnost, da nasprotujejo ali pa strogo obsojejo intervencionistično politiko Rusije v Siriji. Če se ne motim, številni vaši so letovali oziroma šli na obisk gospodu Maduru z državnim avionom, tu pred parlamentom dajali v kamere izjave o tem, kako roke stran od Venezuele. Vidite, to so dvojni standardi. Seveda ni šlo brez mešetarjenja pri glasovih, kjer je levica pokazala svoje zobe. Kljub temu, da odbor na koncu ni podprl predloga levice o preklicu priznanja Juana Guaidoja, pa so se pod mizo dogovorili za potrditev sklepa, ki bo všečen levici in pisan na kožo diktatorju Maduru. Slovenija bo tako proti vsaki oboroženi intervenciji v Venezueli. Sprejeli so tudi tri sklepe koalicije, ki pa so bili bolj kozmetične narave. Slovenija tako ostaja med državami, ki podpirajo prehodnega predsednika Guaidoja in kot taka del demokratičnega zahoda. Levica pa je dokazala, da so življenja 100 tisočih nepomembna, ko človekove pravice krši socialist in komunist Maduro. Televizija Slovenije ima novo direktorico, ki je dobila 20 glasov podpore programskih svetnikov RTV. Ta je napovedala urejanje medsebojnih razmeri na javni hiši, predvsem pa se bo resno lotila pozor čiščenja tretjega programa. Prav tako bodo na RTV začeli snemati dokumentarce o polpretekli zgodovini, ki bodo prikazovali diametralno nasprotna dejstva, kot so bila izpričana v oddaji Pričevalci. Po domače potvarjali bodo zgodovino. Programski svet Radio Televizije Slovenije je odločal o soglasju k imenovanju nove direktorice Televizije Slovenija. Velike gneče pri prijavah ni bilo, saj se je prijavila le Natalija Gorščak. Generalni direktor Kadunc je tako naveličano povedal, da ni imel druge možnosti, kot da predlaga Gorščakovo za direktorico. Imeli smo razpis, prišla je ena vloga. Na osnovi tega sem se odločil in na osnovi poznavajoč dela Natalije, da jo predlagam na to odgovorno funkcijo. Kandidatka Gorščakova je najprej spregovorila o odnosih na RTV, ki so očitno katastrofalni. Nihče ne ve, kakšne pristojnosti ima kdo drug. Nekateri delajo mimo urednikov, drugi spet opravljajo delo, za katerega niso plačani. Torej, popoln kaos.
Nespoštljivost v medsebojnih odnosih je nekaj, česar se bom lotila najprej. Spoštovanje organizacijske strukture je izjemno pomembno za vsako organizacijo. Preskakovanje nivojev, prekoračevanje pooblastil je žal prevečkrat del vsakdana. Kako hudo je na RTV priča že dejstvo, da so se svetniki ukvarjali celo s tem, kdo bo vrtel boben novinarjem. Na drugih medijih to novinarji in voditelji počnemo sami, a na RTV bi očitno moral to delo opravljati nekdo tretji. Ne čudi torej, da so pri 2500 zaposlenih na RTV v kadrovski in finančni stiski. Glede vrtenja bobna, da bi novinar vrtel boben, mimo grede na večini zahodnih televizij, kjer imajo voditelja v studiju, ima skoraj vsak en tak pedalček in si sam voditelj vrti bobna. Ne? Tako da zdaj, koliko je to zdaj to vrtenje bobna, koliko je to, mislim, težka stvar, jaz lahko povem, da sem ga dosti krat vrtela kot urednik v režiji, da mislim, da to ni taka stvar, da je to vrtenje bobna nekaj, kar načeloma je za enega redaktorja ni nobene težave, da ne bi mogel redaktor vrteti bobna, ne? Nekateri svetniki so tudi prepričani, da bi morala RTV spet imeti več igranih oddaj, torej nadaljevank, nanizank, filmov, a direktorica meni, da kaj takega v okvirih javnega sektorja ni mogoče, saj bi kršili delovnopravno zakonodajo. Film se namreč snema lahko tudi po cel dan, ne le znotraj 8-urnega delovnika. Če želimo se iti to v hiši, bi morali najprej stopiti iz javnega sektorja, iti v neko drugačno ureditev, v javnem sektorju pa jaz mislim, da bomo zelo težko to počeli. Do tu je šlo brez ideologije, na to pa je začelo padati. Najprej po Jožetu Možini, na to pa po tretjem programu, ki ga kreirata urednica Rebernikova in voditelj Pirković. Lado Ambrožič je zahteval dokumentarce, ki bi prikazovali drugo plat oddaj Možine, Jože Poglajen pa bi kar ukinil urednika na tretjem programu. Lani, če se spomnite po tisti zadevi Možina, ne, je bilo tukaj sklenjeno programskem svetu, da bo televizija pripravila tok in tok dokumentarnih oddaj na drugo temo, se pravi drugačna interpretacija, bom rekel, novejše zgodovine. Tisto je šlo po moje bolj za politična imenovanja, kot pa zato, da bi tretji program res rabo vrnika, no vse gre za prenose. 25% so prenosi. Kaj da biš tam urednika, ne imaš ga kaj rabiti. Kandidatka za direktorico je spet pokazala prave barve, saj se o spremembah na tretjem programu usklajuje z urednico prvega programa, kar je nehigienično. Določili bodo, kdo je lahko gost na tretjem programu, grozljivo pa se je slišala beseda kandidatke, da bo tretji program očistila. S kolegico Manico Janežičem Brožic sva v bistvu govorili o tem po zadnji komisiji informativnega programa, pač bo treba dati točna navodila, katere goste pač na TV Slo 3 pač je smiselno vabiti, glede na to, da gre za parlamentarni program. Glede TV Slo 3, jaz mislim, da to mora ostati parlamentarni program in ga je treba tukaj tudi očistiti. Očitno se obeta ideološka čistka na RTV Slovenija, ki bo usmerjena predvsem proti bolj desno-sredinsko usmerjenim voditeljem, novinarjem in urednikom. Pluralizem, pravi Gorščakova, je na RTV že zagotovljen, a trojko je vseeno treba počistiti. Na koncu je Gorščakova dobila potrebno podporo v programskem svetu. Za imenovanje je glasovalo 20 svetnikov, 4 pa so bili vzdržani. Avstrijsko-kanadska avtomobilska multinacionalka Magna Steyr po pravnomočni uveljavitvi okoljevarstvenega dovoljenja konec prejšnjega tedna danes začenja poskusno proizvodnjo v novi lakirnici v Hočah. Okoli 200 že zaposlenih bo tako lahko začelo dela, ki so jih zaradi zapletov začasno selili v Gradec. Ne pozabimo, da bi moralo biti v tovarni zaposlenih že veliko več ljudi, sploh pa je zaradi lakirnice ogroženo vodovarstveno območje, a to naših podnebnih pravičnikov ne zanima. Sodišče je sodno preverjalo čas, ki bi ga Milko Novič potreboval, da bi od svojega doma prišel na kraj, kjer je bil umorjen Janko Jamnik. Po oceni Novičeve obrambe je rekonstrukcija pokazala, da Novič v času, ki ga je imel na voljo, niti teoretično ne bi mogel pravočasno priti na kraj umora. Tožilka je preverjanje ocenila kot preveč turistično, a zanimivo je, da tožilstva samo kolesarjenje ni motilo, ko sta še na prvi stopni tožilka in sodnica kolesarili skupaj. Primer je sedaj dobil nove razsežnosti, saj v prid Noviču govori alibi in pa raziskave tujih forenzičnih laboratorijev.
Pod avtomobilom v Ljubljanskem Zalogu je bilo dejansko eksplozivno sredstvo. Kot so zapisali policisti v predhodnem obvestilu, so bili danes okoli 8 ure in 30 minut obveščeni o sumljivem predmetu pod osebnim vozilom na zasebni površini v Zalogu. Na kraju so posredovali policisti in pripadniki protibrombne zaščitne generalne policijske uprave. Policisti so evakuirali 5 oseb iz bližnjega objekta in zavarovali širše območje. Preiskava pa še poteka. Na Pedagoškem inštitutu v Ljubljani so predstavili rezultate mednarodne primerjalne raziskave, s pomočjo katere odgovarjajo na peticijo za spremembo šolskega sistema. Ugotovili so, da je primerjalno naš sistem dober, a da so vsi predlogi za izboljšave dobrodošli. Seveda kakšnih velikih premikov ne bo, ker mora šola ostati ideološko v službi stricev. Na Pedagoškem inštitutu v Ljubljani so predstavili rezultate mednarodne primerjalne raziskave, s pomočjo katere odgovarjajo na peticijo za spremembo šolskega sistema. Primerjava je slonela na mednarodnih raziskavah, v katerih so sodelovali učenci 4. in 8. razredov iz vsega sveta, ter raziskavi, v katerih so sodelovali starši in učitelji. Pokazalo se je, da je letno število ur pouka v 4. razredu med najnižjimi, med sodelujočimi izobraževalnimi sistemi, število ur matematike in naravoslovja je primerljivo. Rezultati prav tako kažejo, da delež obravnavane snovi v zadnjih letih pada. Prav tako je Slovenija na samem repu glede števila ur namenjenih pouku branja. Slovenija se znajde na dnu tudi glede zadovoljstva staršev s šolo. Zelo zadovoljnih staršev je le 27%, manj zadovoljnih je 57% staršev. Za nami sta le Koreja in Japonska. Starši pogosteje pomagajo pri domačih nalogah kot starši v drugih državah, na primer na Finskem, ki so si jo na inštitutu vzeli za primerjavo. Potem nadaljevanju nas je zanimalo, kdo so tisti starši, skupina staršev, ki pogosteje pomagajo otrokom pri domačih nalogah, glede na njihov socialno-ekonomski status. Bistvo, kar se je pokazalo, da nižji kot ima družina oziroma četrtošolec socialno-ekonomski status, pogosteje starši vprašajo otroka, ali je naredil domačo nalogo, mu pomagajo pri njej, ali pa preverijo, da je domača naloga pravilno narejena. V Sloveniji je v 8. razredu osnovne šole v primerjavi z drugimi državami manj preizkusov znanja. Slovenija izstopa z ustnimi preverjanji, ki jih v drugih državah skoraj ni. Imajo pa ocenjevanje dela v razredu na podlagi opazovanja učitelja. Raziskava je preverjala tudi podatke o občutku pripadnosti šoli. Ta je pri slovenskih šolarjih nižji kot drugje. V 8. razredu imajo celo najnižji občutek pripadnosti šoli, ki jo obiskujejo med vsemi državami. Za lažjo predstavitev, 12% jih čuti visoko pripadnost šoli pri nas, mednarodno povprečje je 44% osmošolcev, na Norveškem recimo je takih z višjim občutkom, visokim občutkom pripadnosti šoli 54, v Angliji pa 35%. Na Pedagoškem inštitutu so povzeli, da je stanje na nekaterih področjih res zaskrbljujoče in pozdravljajo razpravo o kakovosti slovenskega izobraževalnega sistema, v kateri morajo biti vključeni vsi deležniki na področju izobraževanja. Jaz bi pač to razumel kot rečeno, kot neke vrste simptom, ki mora pravzaprav stroki in politiki šolski dati misliti. A ne? Kako se bomo na to odzvali, ali bomo pripravili boljše celovite sistemske rešitve, ali bo to pripeljalo do večje kakovosti šolstva ali pa vzgojne izobraževanja v Sloveniji, pa se mi zdi, da je res odvisno pač od tega, kako resno bomo pristopili k spremembam. Ne? Pobudnica peticije za spremembo v šolstvu v imenu pridruženih staršev opozarja, da pravega mehanizma za preverjanje mnenja slovenskih otrok in staršev še ni. Zato prihaja pri razlagah rezultatov do predvidevanj, da je to delno res, priznavajo tudi na Pedagoškem inštitutu. Notranje analize domačih nalog, ki bi bila dovolj verostojno izpostavljena, ni, a ne, s tem, da že obstaja, mi smo že izvedeli za njo, ki pa je pokazala, da v bistvu da domače naloge ne vplivajo na višino ocene. A ne? To je tudi zanimivo, koliko se povečujejo domače naloge, koliko interpretirajo določeni, pač tako bomo povedali, koliko je določeni učitelji, da domača naloga je primerna in potrebna za to, da se ustvarjajo tele delovne navade, a ne? Ampak delovne navade tudi stroka si ni zadinjena in mi predvsem slišimo stroko, ki ima nek prednejši način učenja, da delovne navade se vzpostavljajo tudi
na druge načine. Vedno več ljudi, ne samo učencev in staršev in institucij, se zaveda, da slovenski šolski sistem ni dober. Damjan Štefanec iz Filozofske fakultete pravi, da je to dovolj za spremembe. V končni fazi je naloga politike, da poskrbi seveda za to, da sistemske rešitve, ki pridobijo, bi rekel, strokovno in javno podporo, da te sistemske rešitve tudi uveljavijo, ne, skozi parlamentarno proceduro. Mediji nam občasno postrežejo s podatki o doseganju rezultatov slovenskih šolarjev, ki bi lahko dali misliti, da je slovenska šola pri vrhu med vsemi državami. To za nekaj časa zadovolji tiste, ki bi morali na tem delati in ukrepati. Žal ni dovolj, da šolo spreminjajo akademiki iz svojih naslanjačev. Na vrsti je torej minister za šolstvo, znanost in šport dr. Jernej Pikalo. A ker so vse šolske reforme do zdaj, kot sta na primer usmerjeno izobraževanje in devetletka, stanje le še poslabšale, mu iz srca priporočamo naj prisluhne tistim, ki mu o šolanju in šolstvu lahko povedo največ. Sedaj pa v studiju pozdravljam urednico spletnega portala nova24tv.si in voditeljico oddaje Iz oči v oči, Marjanco Šajher, ki nam bo predstavila delo na spletnem portalu. Marjanca, pozdravljena, katere teme bi danes še posebej izpostavila, kateri članki se najbolj berejo? Ja, lepo pozdravljen, Aleksander, lepo zdrav pa tudi vam, drage gledalke in gledalci. Na našem spletnem portalu nova24tv.si pa razkrivamo mnenje mednarodnopravnega strokovnjaka, gospoda Pogačnika, ki je demantiral Mira Cerarja. Cerar se je namreč ostro spravil nad prvaka SDS Janeza Janšo, ko je ta izjavil za jutranji list, kakšno je njegovo mnenje o arbitraži. Očitno si je Cerar s kritiko Janše nabiral samo politične točke, namreč Pogačnik se z njim strinja predvsem v delu, da je arbitražni sporazum izjemno neugoden za Slovenijo. Pišemo pa tudi o blamaži v Bruslju, ki si jo je naredil Marjan Šarec oziroma jo je naredil kar vsem Slovencem. Namreč Marjan Šarec je zavrnil govor pred poslanci Evropske unije o prihodnosti te tvorbe. Pojavljajo se že ugibanja, če je to naredil zato, da si ne bi naredil take sramote, kot si jo je na primer Alenka Bratušek s svojo angleščino, česar pa marsikdo ni in še dolgo časa ne bo pozabil. Pišemo tudi o nedopustnem favoriziranju Lovske zveze Slovenije. Ti so namreč izbrali ravno marec za tisti mesec, ko bodo predstavili Igorja Šoltesa. Namenili so mu več strani. Seveda so svojo odločitev utemeljili, kakor da Šoltes ima svoje mnenje do orožja. Dejansko pa gre za prikrito oglaševanje, namreč tudi Šoltes se bo verjetno pojavil na volitvah v Evropski parlament in jasno je, koga ta zveza spodbuja oziroma favorizira. Ne spreglejte pa niti kolumne Lucije Šikovec Ušaj, pa potem o evtanaziji malo drugače, pa novic iz lokalnega okolja, sveta, zanimivosti, tako da lepo vabljeni na nova24tv.si. Hvala, Marjanca. V osrednji Afriki je prišlo do ene najhujših naravnih katastrof, eno od mest je popolnoma uničeno. V Nikaragvi prebivalci v strahu pričakujejo prihodnje dni, saj so pogajanja med protestniki in vlado Daniela Ortege propadle. Poglejmo novice iz tujine. Vojaki v Zimbabveju ocenjujejo škodo po uničujočem ciklonu Idai. Ciklon je bil najmočnejši v Mozambiku in Zimbabveju, posledica pa so bile močne poplave. Voda je odnašala ceste in hiše, umrlo je najmanj 162 ljudi, številne še pogrešajo. Iz Rdečega križa so sporočili, da je uničenje najhujše v mestu Beira v Mozambiku.
Moj tast je umrl, ko se je hiša zrušila. Najti pa moramo še enega otroka. Sumimo, da se je zagozdil pod kamenjem. Zato vse, ki kaj vedo, prosimo za pomoč. V najbolj poškodovanem mestu Beira s 530 tisoč prebivalci je uničenih 90% hiš. Uničeno je praktično vse. Nekatere družine pa so ostale odrezane od sveta. Močan veter je rušil drevesa. Ta so padala na most in most se je zrušil. Mozambiški zunanji minister meni, da gre za najhujšo naravno katastrofo v zgodovini države. Deževje je s seboj prineslo tudi lakoto. Ciklon Idai je prinesel veliko lakoto. Večina najbolj prizadetih območij je nedostopnih. Močan veter in megla pa helikopterjem onemogočata vzlet. V nedeljo so vojaki rešili 200 učencev in učiteljev, ki so bili ujeti v šoli. Iskat grem svojo družino. Ne vem, če so dobro, ker je komunikacijsko omrežje tako kot tudi ceste uničeno. Nisem prepričan, da mi bo uspelo. Neznana pa je usoda vladnih uslužbencev, saj je njihov stanovanjski kompleks dobesedno odplaknila voda. Pogrešajo 147 ljudi. Nikaragovsko opozicijsko zavezništvo se je zaradi nasilja in represije vlade Daniela Ortega nad demonstranti prejšnji konec tedna odločilo, da ne bo sodelovalo pri mirovnih pogajanjih, s katerimi poskušajo rešiti že skoraj leto dni trajajočo politično krizo v tej srednje ameriški državi. Odločno obsojamo nasilno represijo režima Ortega Murillo pretekli konec tedna proti državljanom, ki so mirno izražali svojo ustavno zagotovljeno pravico, da javno demonstrirajo. Da bi razgnala protestnike in novinarje, je proti izgredna policija prejšnjo soboto uporabila solzivec, več kot 100 oseb pa je tudi pridržala. Demonstranti so sicer hoteli doseči izpustitev političnih zapornikov. Ortegova vlada se je na demonstracije že odzvala ter opozicijo obtožila pripravljanja politične provokacije in so policijske sile samo vzdrževale red. Danes se v vladnih zaporih nahaja več kot 700 političnih zapornikov, zgolj zato, ker so hoteli braniti svoje državljanske pravice. Vlada jih mora osvoboditi in zagotoviti popolno spoštovanje njihovih pravic ter prenehati z represijo. Oglasil pa se je tudi ameriški State Department, ki je nasilje nad demonstranti prav tako obsodil ter pozval nikaragovsko vlado k takojšnji in brezpogojni izpustitvi vseh političnih zapornikov, ki so jim samovoljno oduzeli svobodo, ter k spoštovanju pravice nikaragovskega ljudstva do mirnega zbiranja in izražanja. Namestnik tiskovnega predstavnika ameriškega zunanjega ministrstva Robert Paladino se je tudi zavzel za reformo volilne zakonodaje in razpis predčasnih, svobodnih in poštenih predsedniških volitev. Nacionalna razprava vse do danes žal ni prinesla rezultatov, ki jih je legitimno pričakovala velika večina naših državljanov. Njihova jeza je tudi naša jeza. Razumem jo in z njimi delimo ta občutek nemoči. Nasilno zatrtje demonstracij so že obsodile tudi vse nevladne organizacije za človekove pravice. Sicer so se mirovna pogajanja začela konec prejšnjega meseca, a so jih v minulem tednu za 3 dni prekinili, dokler ni vlada privolila v zahtevo opozicije po izpustitvi zapornikov. Okoli 50 političnih zapornikov se tako sedaj nahaja v hišnem priporu, s tem pa je vlada svojo obljubo le delno izpolnila. Vlada želi izraziti svoje mnenje glede nerazumljive, protislovne in nenavadne drže protestnikov v omenjeni razpravi, ki so se to soboto udeležili provokacije in kršenja javnega reda.
Nikaragva se nahaja v hudi politični krizi, ki se je pričela pred skoraj letom dni, ko je vlada poskušala reformirati socialni in pokojninski sistem, po katerem bi morali Nikaragovci vplačevati veliko več, delati dalj časa in prejemati krepko nižje pokojnine. V nemirih, ki so sledili, je umrlo 325 ljudi, po neuradnih ocenah pa še veliko več. Pogajanja junija lani so spodletela zaradi Ortegovega odklanjanja, da odstopi z predsedniškega položaja in razpiše predčasne volitve. Danes pa je dan za oddajo drugorazredni, ki jo pripravlja Luka Svetina. Luka, prav lepo pozdravljen. Kdo bo nocoj tvoj gost in katere teme boš obravnaval v oddaji? Ja, dober večer, Aleksander. Danes v oddaji drugorazredni bomo spoznali zgodbo gospoda, ki so mu zdravniki ugotovili srčno aritmijo. Več kot leto dni je bil na bolniški, no potem pa so mu priznali na spizu tudi invalidnost tretje kategorije, na podlagi česar so ga v njegovi službi odpustili. No in potem leto dni pozneje so zdravniki ugotovili, da je z njim vse v najlepšem redu. Skratka, z Radovanom Cerjakom, nocojšnjim gostom, pravnikom in odvetnikom, torej o upravičenosti, da te delodajalec odpusti na takšen način. Komentirala pa bova tudi izjave Janeza Janše za hrvaški jutreni list, da bi se Slovenija in Hrvaška o meji še naprej lahko pogovarjali dvostransko, pa tudi o odločitvi Marjana Šarca, da ne nastopi v Evropskem parlamentu, s čimer Slovenija ni bila slišana, s tem pa so bili prikrajšani pravzaprav vsi Slovenci in Slovenke. Skratka, pridružite se nam nocoj 10:20 na televiziji Nova 24 TV. Luka, najlepša hvala. Po napovedih meteorologov naj bi bili naslednji dnevi bolj suhi, dežja ne bo, prav tako pa se bo nekoliko ogrelo. V sredo bo še delno oblačno, v četrtek pa lahko pričakujemo sončno vreme. Poglejmo vremensko napoved, za katero ne zamudite novice o največjem trimaranu na svetu. Jutri bo pretežno jasno, popoldne v vzhodni polovici Slovenije občasno zmerno oblačno. Na Primorskem bo še pihala zmerna burja, drugod pa severovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od -3 do 1, v alpskih dolinah do -6, na Primorskem do 5, najvišje dnevne od 7 do 11, na Primorskem do 14 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo pretežno jasno. Na Primorskem bo še pihala šibka burja. Spet bo topleje. Pozdravljeni nazaj v novicah, kot obljubljeno, sledi novica o sanjah preprostega človeka, ki je ljubil morje. Zgradil je tudi svoje plovilo, trimaran, ki je največji na svetu. Tako bo lahko plul po oceanih in izživel svoje sanje. Poglejmo. Čeprav na kopnem ni ravno videti kot kupne sreče, pa je Tomas Kovil priznal, da se najbolje počuti, kadar se nahaja na vodi, kjer je daleč od drugih ljudi. Pri tem pa je priznal, da je prav prehod med enim in drugim stanjem najtežji. Kovil je sicer vljuden, zgovoren in ljubezniv moški, priljubljen v družbi, ki pa se počuti kot riba v vodi v oddaljenem svetu pomorščakov. Kmalu se bo na krovu svojega novega trimarana oziroma jadrnice zopet podal ta čarobni svet. Smo v okviru tega, kar smo si želeli že pri Ultimu, ki je bil edinstvena jadrnica. Skupaj z Gabarjem, Lukleakom in Leblevekom smo zgradili novo ogrodje, tako da je tudi sedanja jadrnica 32 metrov dolga, 23 metrov široka in visoka največ do 35 metrov. Plovilo pa bo vseeno prostorno. Tako je Kovil opisal svoje najglobje občutke, zaradi katerih je ob pomoči njegove ekipe nastala nadstandardna jadrnica. Sicer je že dvakrat doslej poskusil postaviti rekord v posamični plovbi okoli sveta v več trupnih bivalnih plovilih, a mu je prvič spodletelo, drugič pa mu je uspelo opluti zemlje v 49 dneh. Plovba po svetovnih morjih je zanj kot vstop v stanje humanosti, kjer človek zares pozna samega sebe. Posameznik ima priložnost poznati samega sebe le v sožitju z naravnimi elementi in ko enkrat to stopnjo doseže, se ji ne more upreti in se ji vedno znova vrača.
Tale jadrnica tipa Sodebo je edinstvena zaradi oblike in velikosti svojih jader, ki omogočajo, da se dvigne visoko nad valove. Zato smo težo plovila uskladili z jadri, zaradi česar smo kabino, ki predstavlja okoli 20% teže, namestili na to os, kar je rezultiralo v povsem drugačni aerodinamični in oblikovni evoluciji. Pravi tudi, da mu zvoki morja in plovila igrajo glasbo, ki je podobna popolni polifoniji, zaradi katere se prebudijo vsi njegovi čuti. Zmoti pa ga vsaka še tako majhna nepopolnost, na katero postane takoj pozoren. Pomembno vlogo pa igrajo še tako majhne podrobnosti, kot so jakost vetra, temperatura zraka, ledeniki, ki plujejo mimo, barva valov in dnevna svetloba. Vendar pa je Kovil še vse kaj drugega kot poetična duša. Za vsako ceno hoče biti zmagovalec. Po splavitvi bo zagotovo potrebno še kaj urediti in popraviti. Plovilo je še vedno v nedorečenem stanju, kot smo se domenili pri njegovem oblikovanju. Prav zato pa je tudi tako inovativno. Tako sedaj pri krmarjenju stojim pred jamborom, kar bo zagotovo še ena novost, ki jo je potrebno videti, občutiti in, kot pri vsaki stvaritvi, zaradi nje zapustiti svoje območje udobja. Zmaga mu tako pomeni tisto edinstvenost, zaradi katere posameznik postane poseben. Vendar je potrebno biti edinsten večkrat in ne samo enkrat, saj bi ta enkratna priložnost lahko bila zgolj slučaj. Zaradi tega se tudi zaveda, kako naporen utegne biti njegov življenjski slog za njegove najbližje. To pravi tudi njegova soproga, ki je potrdila, da se pomorščak popolnoma razlikuje od človeka na trdni zemlji. Te jadrnice so zelo hitre, plujejo zelo daleč in ni prav veliko stvari, ki jih ne bi zmogle. To se pravi, obpluti svet s posadko in nato sam. To je tudi tisto, kar je glavni namen nove generacije jadrnic, da je torej vsa zemlja postala naše igrišče. Ideja za nov tip trimarana se je Kovilu porodila prav na nemirnem morju, ko je opisoval nejasen občutek, ki ga v človeku zbudi valovanje. Ta občutek nato odmeva v celem njegovem bitju in prav to je hotel z novim trimaranom tudi zajeti. Strahu torej ne pozna. Kako bi sicer prestal trenutek, ko tulijo vetrovi na odprtem morju s hitrostjo 80 vozlov, ko valovi plovilo dvignejo zelo visoko, že naslednji trenutek pa pade do 10 metrov v globino. Kot pravi Kovil, je strah skrit, a vedno prisoten. Potrebna pa je tudi sreča, saj se doslej svojim plovilom še nikoli ni prevrnil, čeprav je včasih le malo manjkalo. Tomas Kovil tudi upa, da mu bo s plovilom novega tipa uspelo osvojiti zaželeno lovoriko Jules Verne za najhitrejšo plovbo okoli sveta. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Čez nekaj trenutkov ne zamudite zanimive oddaje Drugorazredni, zatem pa še oddaje Tema dneva, ki jo nocoj pripravlja Marjanca Šajhar. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam prijeten preostanek večera in lahko noč.